Poslušate podcast Dan pred koncertom. Lep pozdrav, sem Lidija, radijska moderatorka. In jaz sem Primož, glasbeni urednik na Arsu. Pred koncerti radijskih simfonikov v ciklu Kromatika predstavljava eno od skladb sporeda. Tokrat bosta to dve različici suite Hrestač, izvirnik Petra Iliča Čajkovskega in priredba oziroma džezovski prevod Duka Ellingtona in njegovega sodelavca Billya Strayhorna. Stavke obeh svit bosta na četrtkovem tretjem večeru Kromatike v izmenjavah igrala simfonični orkester in Big Band RTV Slovenija. Svoje solo dele bo dodal tokratni solist in dirigent večera trobentač Marco Pierobon, s katerim sem se pogovarjal o tej glasbi. Hrestač je zadnji od treh baletov Čajkovskega in je glasba, ki je iz skladateljevega opusa že zdavnaj prestopila vse splošno znano glasbo v popkulturo, tudi v božično ikonografijo. I think they are the Christmas themes and the Christmas concert programs. To je del božičnih koncertnih programov. Tega se spomnim iz otroštva in zdi se, kot da je tako že od nekdaj. Vsak orkester na svetu je v božičnem času kdaj igral svito iz Hrestača. To je nekaj znanega, lepega. Zgodba, prirejena po Hoffmanovi pravljici Hrestač in mišji kralj, gre zelo poenostavljeno nekako takole. Na božični večer se zbere družina, da ukrasi drevesce in da otroci odprejo darila. Deklica Klara od skrivnostnega botra, čarodeja in izdelovalca igrač prejme nenavadnega vojaka Hrestača. Po noči igrače oživijo, hišo pa preplavijo miši pod poveljstvom mišjega kralja. Hrestač jih prežene, mišji kralj ga skoraj pokonča, a ga reši Klara. Hrestač tako premaga miši, spremeni se v princa in Klaro v zahvalo popelje v deželo s slaščicami z vseh delov sveta. Čajkovski je imel številne pomisleke glede takšnega scenarija in zgodbe, ustvaril pa je nepozabne teme in orkestrske barve, ki so postale vir navdiha mnogim glasbenikom, ki so pozneje v najrazličnejših zvrsteh skušali uzvočiti božičnega duha. No, Marco Pierobon poudarja, da gre tu za večplastno nanešene barve. It's a kind of strange Čajkovski because some themes and some melodies. Tu slišimo nenavadnega Čajkovskega. Nekatere teme in melodije so tako lahkotne, zvenijo prosojno in z orkestrom moramo iskati drobne zvočne detajle. But some in some points you recognize Čajkovski for the passion that he. Na nekaterih mestih pa lahko prepoznamo strastnega, vročekrvnega Čajkovskega, ki iz orkestra izpostavlja temne melodije violončela in viole. Original Čajkovski. Yeah, the strange thing was to insert some new instruments like the celesta. Nenavadno je bilo, kako je uporabil nova glasbila, kot je bila čelesta, s katero je razširil barvitost orkestra, ki je sicer zelo velik. Na odru se zbere veliko ljudi. Pot Hrestača do, kot se temu danes rado reče, kultnega statusa vendarle ni bila tako enostavna, kot smo omenili. Glasba je zaokrožila predvsem zaradi suite, ki jo je sestavil z baletom Nezadovoljni Čajkovski. Baletne produkcije zunaj Rusije so sledile šele po več desetletjih, prva ameriška šele v 50-ih letih 20. stoletja. No, leta 1960, skoraj 70 let po nastanku prvotne verzije, pa sta legendarni džezovski pianist, skladatelj in vodja svojega orkestra Duke Ellington in njegov dolgoletni sodelavec, skladatelj in aranžer Billy Strayhorn zasnovala džezovsko interpretacijo suite. Thank you.
Ellington je bil poseben umetnik, klasik med džezovskimi skladatelji, ne ravno virtuozen, a dober pianist, ki se je lahko učil igranje kake skladbe le tako, da jo je s klavirjem tudi zložil. To je bil skladatelj, ki je v partiture namesto oznak glasbil pisal imena svojih glasbenikov. V resnici tehnično ne prav dobro izurjen skladatelj, ki pa je zablestel v sodelovanjih z Billyjem Strayhornom, Juanom Tesorlom in drugimi člani svojega orkestra. Njegov orkester je kot eden redkih iz zlate dobe big bandov 30-ih let mukoma preživel krizo te zvrsti v 40-ih letih in v 50-ih ter 60-ih ponovno zablestel. V tem zadnjem obdobju se je Ellington nekako približal večjim oblikam in se začel sklicevati na evropsko kompozicijsko prakso, tudi s suitama po Grigovem Pergintu in seveda Hrestaču. He had this kind of superpower of being surrounded by great musicians. So if we listen and look at the videos now, mislim, da je imel posebno moč, zaradi katere se je lahko obkrožil z izjemnimi glasbeniki. Če gledamo njegove koncerte, lahko vidimo, da niti ne dirigira, da le nakazuje glasbo drugim glasbenikom, ki so bili sposobni ustvariti pravi zvok. And he was of course a character, a leader, and he has this kind of power of attracting the attention of. Bil je osebnost, vodja, imel je moč, s katero je pritegnil pozornost občinstva in skladateljske veščine, ki jih je pogosto združeval s sodelavci, sploh z Billyjem Strayhornom, ki je orkestriral novo različico Hrestača. Da je imel možnost voditi orkester in imeti v njem tako dobre glasbenike in aranžerje, to je bila posebna moč in bistvena skrivnost njegove kariere. Kljub vsemu temu, ja, lahko bi rekli, kolektivizmu, pa je bil Ellington vselej izjemno prepoznaven avtor, tudi če ga iz džezovskega žanra predstavimo v kontekst celotne zahodne umetne glasbe. Izjemno je znal nanašati barve. V svoji skladbi The Much, na primer, ustvarja malodane srhljiv zven z visokimi klarineti in resko trobento. V Harlem Airshaft pa poslušalca z menjavami vzdušji predstavlja v živahno mesto, v katerem se mešajo prizori, zvoki in vonjave stanovanj. Tudi ob njegovem džezovskem prevodu Hrestača se zdi, kot da bi pravlične like stare pravljice prestavil v sodoben New York, v njegovo ljubo sosedsko Harlem. Čarobni zvoki se prebarvajo v bluzovsko občutenje. Sladkorna vila že v naslovu stavka, da njima postane sladka rumova češnica. I think that the common thing is that even inside the Tchaikovsky version there are a lot of different characters. Tudi v prvotni različici Čajkovskega je veliko različnih značajev in osebnosti, od dunajskega valčka do pravega baleta. Te razlike v jezikih, slogih, vzdušjih se preselijo tudi v Ellingtonovo priredbo. It's very interesting to search for the possibilities of this kind of group. Zanimivo je iskati te možnosti, plavati po teh različnih jezikih, zvokih in vzdušjih, ki so lahko ležerna, lahkotna, pa tudi divje hitra. So light or so fast and like hell. And it's a real challenge. To je bilo nekaj misli o Hrestaču, o izvirni baletni suiti Čajkovskega in Ellingtonovem pogledu na to klasično delo. Slišali smo odlomke dveh izvedb iz arhiva radijskih simfonikov z dirigentoma Markom Munihom in Darkom Butorcem. Na četrtkovem koncertu pa bo izvedbo obeh svit s simfoničnim orkestrom in big bandom naše radiotelevizije vodil dirigent in trobentač Marko Pierobon. Na spored je uvrstil še svoj klasični omaž Led Zeppelinu, kot pravi sam, največjemu rock bendu vseh časov.
Lahko pridete v Galusovo dvorano na koncert ali pa poslušate prenos na programu Ars. Podcast Dan pred koncertom pa najdete na spletni strani programa Ars in v vaši izbrani aplikaciji za podcaste.